Moram ti reči, Darko, da to, da bova hodila po slovenskih jezerih, požarila, se mi zdi kar vrhunska ideja. A je bila moja? Po moje je bila moja, ker je res top ideja. Zdaj pa jit, klele, desno. A ne še, počaki. Ne, klej, tudi še ne. Ma veš kaj, ti kar naravnost pel, se bova že nekam pošla. Sej zemlja je okrogla, upam. Ti, a misliš, da ima Velenjsko jezero tudi kakšno pošast? Tako, ki imajo na Škotskem, v Loch Nessu. A, mogoče pa, a veš, Vesi, pošast iz Velenjskega jezera. Hram pa se samo Šoštančani. Lahko bi imel, čak, bom pogooglil. Ne, nimajo. A to si vedel, da ima Slovenija 321 jezer? 321! Sploh ne vem, zakaj se mi nekaj kregamo okrog morja. Pa mi smo jezerska vele sila. Kje pa sva? A sva še dolgo do Veleja? Mihe, se različno upam, da ne. Živo, moje ime je Miha Zral, mene je najboljši kuhar med velikani Darko, pred nama pa je noro žar popotovanje po slovenskih jezerih, danes do slavne Velenjske rive. Danes vam povema vse o žar higieni, na žar pa bomo dala čevapčiče v pijadini. Čevapčiče v pijadini? Fancy, a? Kaj bo pa pripravila naslednjič? Burek na posteljci iz kaviarja. Ne. Hot dog s tartufi, ali pa še boljš. Kebab s prepelice in fazana z zlatimi lističi, a? A bova to delala, Darko? A grem jaz kar zaštartat žar mobil. Sam ne vem, a bom tebe stlačil v kabino, ali te dan kar takoj raje odzadi v kason? Dobrodošli v žar legendah. Vele! Veleje! Darko, slišiš, kako se zvok odbija? Daj, probi se še ti nekaj zadreti. Miha! Idi pomagat! Ja, očitno je res odvisen od glasu. Tebe se čisto ne razume. Kaj si že rekel? Ampak prav najdaljši pomol na svetu si najdu. S kombijem sva rabila 40 minut do Velenja, pa pa še pol ure peš iz obale do polovice tega pomola. Mislim, če ste kdaj hotel pridati sred jezera, pa ne marate čovno polje Velenjska vista za vas. Sam je še zmeram lepo tukaj. Vlej! Danes pripravljamo čevapčiče v pijadini in za to potrebujemo... Naj uganam, čevapčiče in pijadino? Miha, kaj bi jaz brez tebe? Res ne vem, Darko, res ne vem, kaj bi ti brez mene. Kaj probam, a? Kaj misliš, koliko je tu globoka voda? Okej, bom tih. Za pijadino zmešamo moko, pecilni prašek, malo soli in kočke larda. Se pravi, po domače špeh, ampak tak, lep, mehak, čist bel špeh, mehak kot putrček, špehaštičen špeh, po domače lardo. V zmes dodamo hladno vodo in mešamo, da dobimo homogeno zmes. In seveda smo prinesli vse razen mikserja, tipično. Se pa imam mikser zdravljen. Taki mali palični mešalnik. A res, kje pa je? Kaj te vklopim, ali boš nabrej žično? Darko, je tole že v redu? Mhm. Ampak, popred spojen, meni se zdi tole že kar kompakten. Pa ni jo, tu vidim. Kaj pa malo pauze za eno pijačko, a bi lahko jaz dubil eno tole? Pa lahko, ampak je tak brez veze, če imaš roke zasedene. A dej no, Darko. Ko je vaš pomočnik že dovolj trpel, vzamete testo in ga oblikujete v lepinje. Ha! Rekl si lepinja! Sem vedel, da je ta pijadina en velik blef. Bo on men pijadino. Na, ni še, še malo. A dej no, Darko. Resno? So tele pijadine tako kot ene tortilje, samo da imajo špeh noter.
Če ne bi bil med mano, pa kopni me en tak dvometrski velikan sveže polirano glavo, potem bi jim jaz rekel tortilje. Ampak tako jim pravim pijadine. Kar se pa čevapčičev tiče, je pa prosto po Prešernu. Lahko si jih sami naredite, lahko vam jih pomagajo prijatelji zrolat. Če imate pa preveč utrujene roke, ker vas je nekdo prsilil, da ste prav dolg gnetli testo za pijadine, potem pa lahko uporabite Lidl Plus aplikacijo, pa poiščete najbližji Lidl. Evo, mislim, da je 2 kilometra v to smer. Ali je 2 kilometra v to smer? Ja, 2 kilometra v to smer. Miha? Ja? Če že greš, še zdaj lepo, ne si. Res je dober. Darko, jaz vem, da sem se prej malo norca delal z tele pijadine. Malo? No, dober, velik sem se norca delal, ampak to je res odlično. Pa ta zelje, pa korenje, ta kombinacija, to je res dober. To bi bilo lahko samostojna jed. Mislim, če bi bila zajec. Ampak tudi tako je perfekten. A ti što ja pojedu? To, da odkriva Slovenijo v družbi prijateljev, pa top žar receptov je že nagrada sama po sebi. Ampak, ker nagrad ni nikoli preveč, imamo eno enostavno vprašanje za vas. Kako se imenuje italijanski špeh, ki ga je Darko dal v pijadine? Odgovore napišite v komentarje pod video. Mi pa izžrebamo srečnega dobitnika. Darko, a boš ti žrebal? Ker če boš ti žrebal, moram vedeti, da najdem posodo, ki bo šla tale tvoja rokca noter. Ti, a imamo mi 500-litrski loto boben? Kakšen mer, a? Tišina. Tišina Velenjskega jezera. Veter, valovi, voda. Čisti mir, popoln, brezmoten. Nihče ne moč tega blaženega trenutka. Čisti zen. Kaj, kot je? Darko, ej! Darko, pa ne lafat, ej! Prijatelj, če se boš preveč lafal, boš prevaril.